prostori Gospodarske zbornice Slovenije je potekal dogodek z naslovom Robotina IoT platforma, partnerstvo za električno evolucijo na temo polnomočenja porabnikov električne energije z optimizacijo izdatkov za elektriko s platformo Robotine. Podjetje, ki si za svoj cilj zastavlja utrditev položaja vodilnega ponudnika pametnih in povezanih rešitev, komponent in platform, ki bodo omogočile nove modele povezane družbe ter prispevale k digitalni transformaciji, je na konferenci predstavilo svojo platformo za optimizacijo stroškov električne energije. Električna energija je energija našega časa in dramatično spreminjamo veliko stvari v svetu električne energije. Podjetje se osredotoča na prihodnje rešitve, ki bodo pomagale pri varčevanju z energijo, zmanjšale nepotrebno porabo in ki bodo konec koncev pomagale rešiti naš planet. V okviru tega je bila na konferenci predstavljena tako imenovana pametna hiša oziroma HiQ Home sistem, ki je sestavljen iz naprav in aplikacij. Njegov osnovni namen je upravljanje z napravami, kot so luči, senčila, sistemi za ogrevanje, hlajenje in prezračevanje. Zmore pa tudi bistveno več, na primer upravljati sistem za učinkovito rabo energije. Da gre za tehnologijo, ki deluje, so dokazali tako v Sloveniji kot tujini. In Robotina, we look at our home as a unit, not as a bunch of devices. V Robotini gledamo na dom kot enoto, ne kot nakup naprav. Iz tega razloga HiQ nadzoruje dom z, na primer, želite zvečer gledati film, pa se vam ne ljubi vstati in ugasniti luči, spustiti rulet. Lahko samo pritisnite na gumb na aplikaciji in HiQ bo to storil namesto vas. Turning on LED lights or dimmable lights, you can just press a button on your smartphone application and HiQ will do it for you. HiQ bo vesel, ko pridete domov, prižgal bo luči, dvignil rolete in vključil gretje. Nasprotno se bo zgodilo, ko boste zapustili hišo. Vse naprave se bodo izključile. HiQ lahko celo zmanjša luči, ko niso potrebne in varčuje z energijo in z denarjem. Vodja informacijskih tehnologij Hubert Gole je rešitev Robotine, kako v gospodinstvih za do 30% zmanjšati izdatke za električno energijo, predstavil na primeru lastnika hiše iz Nemčije, ki že uporablja njihov sistem. Gre za sistem za upravljanje energije HEMS, ki v domu zbira podatke o napravah, nato jih posreduje v platformo, kjer umetna inteligenca optimizira električno porabo. HEMS vklaplja in izklaplja porabnike takrat, ko je to za odjemalce električne energije bolj ugodno. Ko je energija cenejša, jih vklopi, ko je dražja, pa izklopi. Yesterday there was a Earth Day, you know. 22. April. So how can I help? Dan Zemlje, 22. april. Torej, kako lahko pomagamo rešiti modri planet? S promoviranjem ali investiranjem v obnovljive vire energije, zmanjšanjem uporabe fosilnih goriv, lastno uporabo zelene energije. Z našim sistemom pravzaprav promoviramo zeleno mišljenje in odnos lastnikov hiš. Harpelska Robotina je torej razvila platforma za upravljanje porabe električne energije, ki prepoznava navade uporabnikov in mogoča velike prihranke. Za vzpostavitvijo platforme, povezane v internetnem oblaku, pa je mogoče porabo čim bolj racionalno prilagoditi glede na osebne navade, okolje, vreme in s tem doseči zmanjšanje porabe. Palčič je glede prihodnosti sistema optimist in verjame, da se bo uporaba sistema HEMS zelo kmalu veljavila, saj uporabniku nudi praktično merljivo in uporabno korist.